Tokrat so tako obeležili 71-letnico ustanovitve Čete. Kajti to je bila prva partizanska enota, ki se je ustanovila na našem področju. Pravi, takrat so zavedni novomeščani odšli na Brezovo Reber in ustanovili prvo novomeško Četo. Dolenjska prestolnica je v narodno-osvobodilnem boju odigrala zelo vidno vlogo. Novo mesto je bilo eno od revolucionarnejših mest in ljudje, mladi ljudje, ki so študirali oziroma predvsem gimnazijci in podobni, so pač spoznali, da je okupacija države ena velikih nevšečnosti. Osrednji gost tokratne prireditve je bil eden najvidnejših slovenskih pesnikov in dramatikov Ivo Svetina, ki je med drugim dejal, da v Sloveniji skoraj da ni literata, ki se tako ali drugače v svojih delih ne bi ukvarjal tudi z vojno tematiko pri nas. Pisatelj tako ali drugače neko družbeno bitje. Takrat, ko piše, ko ustvarja, je seveda, bom rekel, na nek način odstranen, izoliran, ker rabi ustvarjalni mir. Hkrati pa pravzaprav je tudi pomemben ustvarjalni nemir. In ta nemir seveda prihaja od zunaj. Že po sami vlogi pisatelj ne more biti neopredeljen do stvari, ki se dogajajo okoli njega, zaključuje Svetina.